ni res, da bi TTIP sporazum pomenil priložnost za mala in srednja podjetja, ki bo zagotovila nova delovna mesta, ki bo torej ponudila možnost novih zaposlitev. Nekatere študije tudi za Slovenijo kažejo ravno obratno, da to pomeni izgubo od 200 do 2000 delovnih mest in torej ni vse res, kar se skuša prikazati z preoptimističnimi številkami. Dejstvo pa je, da take napovedi podpirajo multinacionalke, ki bodo od programa imeli največ koristi v nasprotju z EU državljani.